zdaj za letošnjo sezono si želim, da bi se čim večkrat vrstili med prve tri, kakor bo pač to možno. Pol da bo avto zdržal, pa da ne bom jaz kakšnih tripuri počel. Na Lavan Talu smo doživeli še eno razočaranje, kar se tiče tehnike. Ne? V bistvu je to ena izmed najhujših razočaranj, zato ker v bistvu je bila napaka v materialu, ker je odpovedal popolnoma nov del, ki smo ga gradili tik pred Lavan Talom. In je to res nekaj, kar je v bistvu najslabšega, kar se ti lahko zgodi. Ne? Še posebej, da smo šli tako daleč in da smo v bistvu naredili dva bazinca in je potem odpovedal zobnik menjalnika. V Avtospot Jazonov smo se v začetku lanskega leta, se pravi 2009, odločili, da bomo dali javni razpis v eno pobudo, kjer bi se javili mladi vozniki, v bistvu začetniki, ki še niso imeli licence, ne, in katerim bi omogočili pač vsaj delno ali po veliki meri prve korake v tem športu. Odziv je bil dosti velik, v bistvu presenetljivo velik in se je javil skoraj 60 kandidatov in izmed teh kandidatov smo potem z vsemi opravili razgovor, kjer smo potem izbrali eno posadko za rally in pa voznika, kjer vozi z danes PRK in gorske hitrostne. Ne? Še smo optimisti, še upamo in še imamo upanje, da bo šlo na bolje in da bomo le prišli zdaj v Saturnusa, da bomo doživeli tist, kar vsi že pričakujemo kar nekaj časa. Včeraj smo imeli slapane, da prvo imamo problemo s plecaji, pol nam je še po treh cilindrah vse tri kroge šlo. Pa so bo naši mehaniki, ko moram res čestitati svaka časa, so zamenali glavo. V zadnjem minuto smo še vam prišli iz boksov, pa je zdaj zadnjem dva krogalo pa skozi bolj, res mislim, super dobro. Super dobro.